Na koncu prejšnjega videa sem rekel, da imamo dve vrsti logaritemskih funkcij, in sicer ene, kjer bo osnova večja od ena, strogo večja od ena, in druge, kjer bo a med nič in ena. No, in zdaj si bomo obe pogledali na grafu. Se pravi, primer, ki smo ga naredili prej, ne, je ta, ki spada v prvo skupino, ko je a vidimo večji od ena, ne, tukaj je bil a 2. In rekli smo, ker je logaritemska funkcija inverz eksponentne funkcije, ne, se vse točke iz eksponentne preslikajo čez simetralo lihih kvadrantov. To pomeni, da se spremenijo teli x-i pa y koordinate, ne, se zamenjajo potem pri vseh točkah te funkcije. Torej, kadar bo a večji od ena, ne, če jaz to zdaj spreminjam, takrat gre funkcija takole, ne, se pravi, gre skozi točko ena nič in različne funkcije, ne, so potem takole bolj položne, bolj počasi narašča y. No, kaj pa se zgodi, če imamo med a med nič in ena? Pa dajmo tulele brez koraka. Takrat pa vidimo, je pa situacija takale. Se pravi, recimo, če dam jaz tole zdaj na 0,5. Dajmo imeti takole eno polovico. Pa narišem zraven še logaritemsko funkcijo, kjer je a večji od ena, pa bom dal a recimo 2x. Takole imamo, a ne. In kaj lahko tukaj vidimo? Tukaj lahko zdaj vidimo, da so vse točke, recimo tale točka, a ne, 4 minus 2 je tukaj zgoraj 4, 2, če bom jaz zdaj tole uspel spraviti, ja, takole. Torej, vse funkcije, ki imajo a oziroma to logaritemsko osnovo med nič in ena, bodo samo prezrcaljene čez x os. A ne, vidimo, se pravi, točka 4 oziroma točka 4, 2 se bo prezrcalila v točko 4 minus 2. Torej lahko vse te funkcije opišemo takole: ena ulomljeno a. A ne, to so zdaj vse te inverzne funkcije. Pa dajmo zdaj pokazati oba grafa naenkrat, pa bom jaz takole naredil. Se pravi, tukaj bomo imeli a, ki bo med ena in 10, korak bo ena, takole, in še logaritemsko funkcijo samo z a, ne, pa bom dal takole obe skupaj. In zdaj, če to spreminjam, vidimo, ne, kako se lepo obe funkciji naenkrat spreminjata. In s tem se dajte tudi sami malo poigrati, da boste videli, a ne, kako se obnaša graf te logaritemske funkcije. Kot lahko vidimo, a ne, značilna točka vedno ostane. Kaj se recimo zgodi, če jaz tukajle prištejem b? Če prištejem b, a ne, se funkcija premika gor in dol. Kaj se zgodi, če recimo množim z b? Če jaz z b množim to mojo funkcijo, funkcija spreminja, rečemo, nivo oziroma stopnjo naraščanja, a ne. Recimo z manjšim koeficientom, kot množimo, bolj bo ta funkcija položna, a ne, z večjim, ko množimo, hitreje bo naraščal y. Kaj se zgodi, če recimo x množim z b-jem, se pa zadeva spremeni takole, a ne. Se pravi, tukaj v Desmosu je dobro vse te možnosti sprobati, da boste potem tudi vedeli, zakaj se graf tako obnaša. No, sicer saj pri nalogah, a ne, bomo tudi vse zračunali, da ne bomo zdaj
tako kar nekaj na pamet teh grafov, da si ne bomo te grafe kar nekaj učili na pamet. Tako da gremo zdaj v naslednjih videih na različne naloge, kjer bomo risali grafe teh logaritemskih funkcij in tudi povedal bom, zakaj so grafi taki, kot so.